Mikey, por que que é parado? Za naši Kiki Family Thanksgiving, čeprav v Sloveniji. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself, go on, go down, see me for me. Ljudje, ki kaj dogaja, moram reči dobro jutro, dober dan, ker danes je ura 8. Lijama smo že pelala v vrteca, midva smo pa zale tule prekirana pred trgovino. To je pa moja nova palmica. Jaz si pravim, da je palma s karibo. On je pirat iz karibo, sanja pa palma s karibo. Kaj bomo danes delali? Večerjo. Kako večerjo? Thanksgiving. Tega v Sloveniji sicer nimamo, ampak mi smo rekla, zakaj ne bi probali enkrat to v Sloveniji? Probali narediti, ker mene res zanima, ko gledaš tisti v filmah, filaniga porana, tisti krompirje pa to. To je ameriški praznik, v bistvu družinski, no. Zanima pa me, kaka je to ta hrana. Delala bomo tipične njihove, tote... jedi. To, to, če to. Ne svojih, ampak njihove. Njihove, njihove, njihove. Zato naj zanima, kakaj je to ta hrana, če je dobra, ni dobra. Bomo stestirali, pa bomo videli, kak je vkus je. Pikulino, zdaj, ko tako gledaš, imamo že notri jabke, mango, bučke, krompirče, kar samo neke zelenjave. Kako so sigurno ameriške jedi? Pikulino, ne vem, če se nismo kim pred recepti zmotila. Glej, enkrat na leto, pa moraš zdravo jesti. Tako mi dva. In smo domov prišli. Mi dva z mamico smo nakupila vse potrebno za Thanksgiving dan. Zdaj pa preko začnemo z vlogom, da vam malo povem o naših Kiki Family hudijah. Poglejte, Lukas že nosi novo otroško verzijo Kiki Family hudija. To so naši hudije z jelenčkom. Sicer ni logota tule gor na sprednji strani, je pa jelenček. Če pa želite brez jelenčka, pa lahko vzamete Kiki verzijo rdečega hudija. Kiki Family. Božični hudi. Ki najdejo naše hudije? Kiki Family Vika Show! Ja! Kiki Family Vika Show, naše hudije. Ja! Vzami si svojega, vzami si... Ja! Vzami si več... Vzami si verzijo takega, ko ima Lukas, ali pa takega, ko imam jaz. Božiček prihaja, naroči darila za svoje najbližje, da vam Božič bo bližje. To je Sanja zdaj spesnila v 3 sekundah. Kaj sem pa zdaj ugotovi... Na zdravje. Ači, ači, ači. Na zdravje. Zdaj smo pogruntala, da je ena začimba, najboljša začimba na svetu, na mafali. Ljubeden? Ne. Prtežilček! Prtežilček, Kiki, ofali! Ja, gremo hujo, hitro smuknimo na vrt, pa ga naberemo. Zdaj še pa da naberemo prtežilčika. Lej, kaga raste na našem vrteki. Ogromno ga je. Poberemo samo ta mlade, ker ta mlade je ta boljša. Srči nazaj z prtežilom. Če v šop sem ga nabral, mislim, da bo dosti. Je tak, Sanja? Je tak, Sanja? Ti si za cel mesec petržina nabral? Sad bo. Ljudeki, to so zdaj naše sestavine za naši slovenski Thanksgiving. Tukaj vidite so jabke, mangoti, jajce, slanina, kraški pršut, sir, maslo, korenčeki, kisla smetana, bučke, zukini. Zukinis. Kiki v petržilček, ko ga je nabral. Lajte, se živili taki kivulki krompir. V Ameriki je to... Ful vulka tradicija, sladki krompir. Tu imamo žemljce, da nafilamo našega purančeka, oziroma purana nismo dobila, smo pa dobila svežega piščančeka. O, to je pa največja sestavina. Nasi Lukas, ko bo pripomogel 99%, ne? Ja, ja! Kiki Family Vika Show. Torej, začnemo z tremi osnovnimi začimbami. Poper, da se mu jokali. Popečka. Čimbeno piščanca, majora, majarončo. Kaj bo ma prvo naredila? Narezala žemlje. Narezala žemlje. Oh my god, modre lučke, ljubi solci pristajo. Oh ne, to je samo najna kuhna. Ba je, da moramo žemlje narezati na kocke. Na kakve kocke? Na kocke? Američani režejo kruheca. Po moje vreče, tako. To delamo v bistvu po inspiraciji, ameriški inspiraciji. Inspiracijo smo odobla v bistvu, da vam povem, po Maraja Dolenc. Ker pač ona američan, kako živi tu pri nas. In se nam je dopadlo, kako je ona to skuhala in sva rekla, zašel pa mi dobro probala. Maraja Dolenc. I hope we won't disappoint you. We were inspired by your videos from last year. Ta glavni Thanksgiving, oziroma večinoma praznuje Thanksgiving na 25. november. Čez 2 dni, ko mi jaz snemamo. Mogoče se naučite kaj iz totega videa, pa probate pripraviti sami sebi kako takšno jed, ker je ful zanimivo, res vam pravim, zanimivo je. Že zdaj, ko smo začela, se že zabavamo na polno. Pa sem kuma žimle narizal. Te veš, koliko zabave me še čaka.
Kruhec moramo doliti zelo vrelo mleko, oziroma... Vrelo mleko, pač popariti. Ja, ja, daj, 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 zdi. Se ga nekaj skupo pada. 2 deci vročega mleka. Ja, 2 deci. Samo to meni se zdi, da je ful premalo mlekeca. Če še pride tekočina, ker še prijajo jajca, kako? Ja, pa če je premalo, le tu. Preč kruha smo, vidjeti. Da, in samo mi smo dala one orjaške žemlje, veš kao one ptujske. Kako si že to reče, to so pake? Laške žemlje. Pri nas je bila vedno finta, da vse, kaj je bilo orjaško, smo rekli, da je laško. Ne vem, zakaj to so moji starši dobili toto finto. Ne vem, zakaj se to reče. Če ima kjeri idejo, zakaj pravijo laške jagode, laške borovnice, vse, kaj je vulko, je laško. Upam, da nismo kje zafrknela. Ve, jajčki še prije, veš kako še jajca da, ful tekočine. Že kjeri sprašuje, ki sem dobil tudi rdeči hudi, kikifamily.shop, vzami si svojega, zelo poceni so 25 €. Pa jaz isto, če se kjeri sprašuje. Majša jajce, not med kruh. Tok sem mešala, da sem se zmešala, da sem se zmešala, ojej, ojej. Sem te umazala z jajco. Ne! Neš podala 25 €, ki sem ga dobil na kikifamily.shop. Ful zanimivo je, kak Američani v bistvu z skor istimi sestavinami naredijo čist drugačno hrano, kot pri nas v Sloveniji. Sem začela delati čebulo. Prepražiti, jaz bom pa tule pogledal piščanca. Nismo v trgovini dobili nikjer purana, ne vem, zakaj ga ne prodaja. Mogoče bi ga mogel iti iskati res posebej kakemu kmetu ali pa kaj takega. Sma pa kupla pišeta, zdaj ne vem jaz, kaj je to pišet, jaz temu rečem, da je to pigeon. Riko, kaj to je za tebe pišet, to je za mene golob. Jo, prazni. Prazni ga sva kupla. Je, kiki jo puran, kiki vam bi ga šop, vzami si svoj hudi. Kak je Sanja plesala zadnje? Čebulo notri v... Sipamo, prepražite jo. Malo prteživčeka, Balkanci bi rekli, ma kakav parsle, bre! Reza sem se. Tudi nož je tako ister. Tako moja borba za plačilo za tudi nož. Jo. Portažila! Mejšaj, da se ti zmejša. Če to ni deliši, s to pa ne vem, kaj je. Eni dajo celo cele notri vsega boga, mi smo pa pripravila dobesedno filo. Kiki bo dodal malo limonce, takle notri v egg bomo zaklačili. Malo po svoje delamo tudi recept. Tak sem ga nafilo, Kasjanor. Nafilo ga bom tudi iz strani v kožo, ker je tudi nekaj pisalo, da bi ga naj pod kožo napilo, samo... Vse odpredi, da mi je zapilo, ne to. Vse posod spredaj, znotraj, iz strani. Da jih pa ne bomo metali. Naši puranček je napilan. Kako mu dali to temo ime? Kako mu damo ime? Turkiki! Turkiki, bo! Turkiki! Turkiki, daži! Sančo prepravila zgornji del, premaza. Kiki pa notranji del. Jaz sem znotranjega zarihtal, Sanja pa zgornji del. Evo, takle. Škaj sem marsi kaj videl, da ba je tudi nariba limonico takle notri v zgornji premaz, ne? Fino. Ova, ko mi je šprizala! Ne veš, kak se bove počutim? To smo mogla reči. In vse skup premešamo, bo pa namažemo gor na našo ptičko malo. Našega turkikija ali pa purkikija, kak češ me izgori? Tole bo pa najboljša specialiteta. Do zdaj, kaj smo delali, nekaj nikoli se še ne zna tako. Hitro za lajkaj toti video, obvezno moraš tisniti en lajk, pa gremo do 4 urje lajko. Premček, da ga damo zravno kot prilogo, purkikijo. To je kikijova verzija. Možda limono še bomo rad. To je naši filani piščanček purkiki, samo pečica še ga ščaka, pa njam. Sledi delanje predjedi. To moramo od mangota narezati, jaz nijem pojma. Mama sploh mango doma, naj še vam to povem. Tak, da vsi tisti kuhari, ko nas se zale križate, zmolite še kak je oče naš za naj, pa za najno kuhanje. Pa če bi googlala, kak se mango razreže, ker zapomno mi je zmučka. Recimo, da mi je ratova, samo to je ful zreli mango, to ne vem, če je vredi, tako? Ja, je vredi. Ha? Je vredi. Malo smo prvega mangota kiksnila, ampak ni za to. Iz napak se učiš, je tak? To mora biti motivacija v vsak danjem življenju. Lička. Lička, ja. Lička režemo. No, te verjeli, ratalo mi je narezati. To so stanki, to bi pa najbolj uporabno. Zdaj pa vse, kaj moramo narediti, je zaviti. To pršuteka. Si predstavljate mango s pršutom? Je, sinina, bomo pa probali, ne? Vzameš pršut, vzameš mango, daš takle prek, pa samo kar zarolaš ga prek. In to bi najbolj to. Damo na krožniček. Pokaži tvoje motalske sposobnosti. Moje butalske. Ne, veš kaj, motaš. Mutalske, ne? Superca! Na krožnika, v krugi bomo naredila, da bo lepa dekoracija. Ocenite nama dekoracijo od 1 do 10. Ni glih nekaj, ampak je, ne? Pa pod nulo ne, morate iti, sam tukaj. Malo čudno, ampak ja, recept piše, da moraš malo za zobno ščetko spucati to te pore ven. Sladkega krompirja, tako ga ja, sem v kopalnici, ščetkam krompir.
Da, v bi si mislil. Tak naj bi pol krompirček izgledal, ko preluklan, kot smo ga nastrajali na Airsofti, ne? Gledaj se pa še krompirčki pridejo notri v pečico, je Lukas? Dva... In tri... Poglejte, to je pa zdaj prišel domov! Naši Liamček! Kaki, kako majčko imaš, gor? Ička. Ki pa dobila toto majčko? Kikifamily.shop. Bravo! Točno tam, na Kikifamily.shop dobite take vodija, ko ima Liam in ko Lukas. In ko ati, pa take ko mamami tudi. Vse, kaj moramo zdaj narediti, je prerezati krompirčke na pol. Oh, vročo. O, lejte to ljudi. Kako je to levo? Wow. Točne barve. Ko korenček, veš kaj mislim? Glavno zdaj moramo izdobiti vun sredico, pa narediti iz tega jedra pol vun filo. Filo moramo narediti. Ličko notri, pa vzameš vun. Evo, lejte. Ljubamček je sam unga zdobo. Či pur kiki je pa rajt, moniki. Zdaj se samo dodajamo to, kaj Sanja pripravila. Bučkice bomo kol nadevali, dekoracijo za pojest. Obala, Ljubamček, sorry. Brez, kiki je specialitet parsli, ne agve. Pa te žila, veš kaj mislim? Kaj pravite na toti specialitet? Si zaslužimo en like za naši video. Seveda da si. Oddelali smo od zjutraj do večera. Tijanor katastrofalno, ampak se splača. Vse, kar še nam preostane, je samo napilat tote krompirje. Lejte to. Tako smo umzeli, moramo nazaj dat. Tak banka pravi, bojde. Še isto, kaj nisi vzel, moraš nazaj dat. Samo sirčeka, pa damo pečico. Evo, ludiki, pur kiki je pa rajt za naši Kiki Family Thanksgiving. Čeprav v Sloveniji tega ne praznujemo, mi smo probali narediti hrano, bilo je zelo težko, ampak izgleda delicious. Njam, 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 njam. Te pa zdaj povabimo še starše, pa je to to. Obvezno lajkajte, komentirajte toti video, vam je bilo všeč, smo naredili vredi, ocenite od 1 do 10. Kako vam izgleda? Pokusiti žal ne morate. Ali je božansko, ali je beda. Vidimo se v naslednjem vlogi, do takrat pa ludeki obvezno naroči se na naš kanal. In vidimo se v naslednjem vlogi, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Čau! Ne pozabiti Kiki Family Pikachu, to je to. Ajde, čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining a light.